Draga moja Ninja Warrior, tole je bilo pa impresivno dober. Kje bi sem? Petka. So dobri. Ne slišim te. Ninja Warrior je tam pa zunje. A to bomo šli? Ja, zdole. To so poligoni? Ja. Niki ko mi čakala, da bo kdaj probala takle poligon. Ker veš, če zgledate ameriške youtuberje. Ker v Ameriki imajo ful tega. Ja, boljš. Kaj oči povsod, all over the place. Ampak ti je ratel, bravo. Ta pravilka zato, po mojem. Oči, I'm tiny. Ej, samo nekaj se zmenila. Če se zahaklaš, če ne boš mogla, če ti bo kaj preveč zrsebni, povej, da te pridem ketro. Zaradi tega pridem. Bravo ti, Ninja Warrior. Bravo, Niki. Dobro ti gre. Ježiš, tiny legs. Strong arms. Bravo, Niki! V challenge-ih, bravo. Okay. Easy, malo noge bolijo. Pa ti se tudi zise. Bravo, kude, kaj ni to kuroče? Evo. Bravo, oči. Ok, Niki gre tako, da hodi, oči. Ja, vidim. Dve proti dve, odlično. Ok, kaj pa moraš tukaj se zaguncati pa? Ne, gor mora biti. Pa pridati gor, sej boš. Čekaj, kar ne gre oči najprej? Daj taška, kjer moraš pol. Spustiti se, ne? Niki, kar počaki. Aha, pa moraš pa do dol splezati, ne? Nekaj zdaj kaj moram zdaj narediti. Te pa ne boš mogla, sorry. Oči ne rabeš tako narediti. Ne? Na-a. No, ne, Niki, daj ti oči to dokaž, da ne moram naprej govoriti nekaj zate. Če dol padeš, ne se robe. Oh my god, ok, ti si noro močna. Utro. Pa še eno. Od noga ven dobiti, pač malo. Zdaj odlično vama gre. Ne, kot, kam je star? Zdaj, kako greš? Zdaj smo na 1, 2, 3, četrtem poligonu. To je previdno. Ja, a vidiš? O, ne, to pa ne pomogne. Boš, boš. Okle. A ja, naprej že gledaš. Ok, ta ti je šla odlično. Počakva še oči, Aniki. Aha, to je... Ne, to je res malo. Ok, to je bonus za očita, ki jo mora narediti, da vidimo, če ima oči še kaj moči. Oziroma, se res, oči bil skakalec. Oči naj ne bi imel moči v rokah.
Ampak jih imaš, v redu si oči. Po mojem moš gor stopat. U, kako pa? Ok, ta pa ne zgleda lahko, ampak v bistvu ti gre ful lepo. Jaz mislim, da bo Niki danes ful dobro spala. Jaz pa vem, da bo najbolj pasel vid pol v vodo potem le. Bravo, Niki. Gre, žaba? Odlično ti gre. Ne moram. Ej, ustav se. Počivej mal. Tako, počivej mal. Jaz verjamem, vate. Ne gre na čas. Gre se sam zato, da ti to opraviš. Ampak je pa kar težko za roke, ne? Ja. Samo še eno, imaš? Challenge, da ven zležeš in da greš še eno okrog. Bravo. Opa, sorry. Mami padla, ja. Bravo. Odlično. Ej. Vzem si trenutek petka. Vroče? Ja, kako vam pa tudi. Aha, deva sem še očija. Oči dali stali. Oči hoče malo si olajšati, pa gre takole. Ne, da moram iti. Ni šanta, je pa ni najlažje. Ne, ker je tudi štorast. Dejva, pogledat, kaj bo oči in v redu. Je. Ne vem, sam ne si kaj narediti, no. Pač da vidimo, če si za kakšno... Oči, tako. Ja. Dobar ti je šlo, oči, v redu. Dobar, neki. Niki gre to sicer že drugič, ker je bila neučakana. Odlično, Niki! Bravo! O, ne moraš. Ja, naslednje ne moreš, to si pa super. Niki se ni nač potežovala. Kaj pa zdaj jaz ne moram gor? Se eno lahko spustiš, no. Mislim, ne skočim kaj gor. Evo, Niki nadaljuje. Kako pa greš kaj lahko? Aha, zdaj te bo vrnil. Ja, tako da. You smart girl. Kako spa ti? Aha, bravo. Jo, ej, sam še tate mora obrnt, oziroma moraš iti malo krok. Ne, ne, obrnt. A si v redu? Ja. Si se kaj pretegnila? Mal. Si pretegnila? Ne, nič nisem. Ok. Sam pretegnila sem se. Deva pogledaj za oči tove. Kje, že spet jaz ne morem. Jaz kaj ne moram iti, sam ti odlično opravljena. Oh my god, wow. Jaz ne vem, če se vi zavedete, ampak tole je res orang poligon. Ej! Bravo, Niki. Ej! Jaki?
Aha, še oči ta raba? Samo sedla se bom na to. Da vidimo, če boš oči tudi ko izi, ka Niki. Sploh je pa meni lahko se glasiti, ka ne grem. Ker jaz po moje ne bi šla pol od tega. Na žalost. Niki, zdaj so lične. 1, 2, 3. Že pa še na polici. O, bravo, Niki. Spred moraš dati, ne? Pred sebe. Odlično. Danko ne moram dati. Težko ne, pej daljko, pretežke, daj tu težke. O, ti moj otrok, kako ti je pa vroče. A ja, težka. Daj ga da naredi, Niki. Niki prehitevaj in potem jaz. Težko lovim tole vse. Ja, jaz pa gor ne moram. Ja, ne, to je res težka. Ne, ni šans, tudi probo ne bom. U. Kaj pa biti tu? Zdaj ne boš mogla, mogla boš to pač karabati. Bravo. Ker moraš iti visok, ne? Imaš idejo. Imaš idejo, ok. Dobre. No, ampak drugač ni slaba ideja. Če bi bilo dovolj moči, bi ti tole odlično speljala. Evo, Niki bo počakala tam, ne? Škaj je problem? Ti smo okre roke. Na koncu je težko, ker so to visoke, ne? A, kaj pa je to? To je zaprt, ne. Kaj pa je s tem? Jaz bi to recimo boksala. A jaz pa probam, da idem. Ja, pa se moraš pa na drugo vjeti. Ja, sam moraš to tukaj visoko skočet. Ne, to pa... Ta je prevelika, da sem premejkna si tudi po mojem za mene. Kaj da vidim. Sve to maknem se, da ne boks. Kaj zdaj? A, ja, nač stiskajo, to je to. Pojma nimam kap naredo. Nimam šans, sploh ne vem, kaj nam naredi. Pače, to se pa kaj zbuga. To se pa zbuga, pa moš gleda. To pa mogo tudi šlo, a probam. Aha, vredo, vredo. A tole ti je pa dobro, Ratel. Odlično, Jernej. Bo imel pa muske superite. Ja, boš, boš. Ha? Bravo. Aj, težko. Dobro, igraj še troke s nimi. Aha, kaj pa boš ti kle naredila? Ja, pa nekako probala. Ako pogledava najprej, če oči uspe vnaprejš, ne? Ne vem, če upam. A se boš malo prišparal, da boš še kaj energije za kaj drugega? Gledaj, kaj vam še spod roke, mi drsi. Ja.
Super. Ponosna sem na tej jernej. Ďakujem pa. Môžeš pa na drugú stranu prídať, da se primeš, da lahko splezaš gor. Na drugo. Nikica je malo premajhna v bistvu, ja. Ja, to pa pričakujemo. Aha, se ima luknjo odzadi. Da, if you go on the top, yeah. Do it like this, yeah. Then it's not a problem. No, še zmer ne zgledaš čist. Aj, če se držiš gor, je lažje. Ja, itak. Ja, ja. Sem res ninja. Pazi. Pa ti si še po skakalni karieri čist fit, Jernej. Bravo! Ops, jaz bom pa čist vse lukne tlale stopila. No, odstopim, ker snemam in ne gledam. Respekt to Ninja Warrior. Kaj bo roke odpadle? Oči, si dve mava. Mislim, lej, Jernej, tako je. V resnici ne rabiš vsega, ne? Ampak dajva biti realna na videu, pa bolj zgledal, če boš vse probo. Ne bom. O, taj pa una, ki moš tako. Kaj imaš? Gor, da vidiš, kako je? Ne. Ne? No, samo se primeš. Vem, kako je. Jaz ti rabu ene dve sam za noge, ker moje roke ne morajo več. A ti tega ne bomo vedeti roke. Bravo! Ponosna sem na to. A če vidi, ne? A vidi, ne? Ne moram. A če je togla, hočem. Ne moram. Prosim. Ole, nišam. To pa je res težko, je. Ne moram več, ne. Aj, pauza, bom šel kasnej proba tole. Where do you go down? 2 minutes, yeah. By the pole or just the same way. Ah. Yeah, so Niki bolj, da ti ne greš gor, kaj dal nas prišlo. In kje se boš ti odločil, da greš dal? Yeah. Aha, okay, same way. Ah. Voda. Se pravi, utrujena, stažejna, tebi roke bolijo? Ja, ful. Tako da v bistvu sem zadnje 1, 2, 3 spustil tam zato, ne moram več, moram roke skupiti. Tako da je od respekt to unim, ki gre čez tole vse v eni roti. Niki, kaj pa ti? Kako je pa je bilo tebi tole? Ful, cool. Baš pa popovdne še enkrat? Ampak problem je bilo, da sem bil tudi premajhna, kakšne. To je res, ja? Da nisi dosegla toka, ne? Ja. No, sam tiste, ki si šla, dejva tako. A ti je bila kakšna ekstremno lahka, težka? Ja, z mrežo? Si pa zelo želela enkrat probati tak poligona, ne? Ja. Jej! Jaz moram priznati, da sem vesela, da sem vajo sam snimala, ker bi najverjetneje šla čez ene 3 in to bi bilo to. Je bilo pa fino? Ja.